Svetnikom na ti. Svetnikom na ti. Razmišljanje Gregorja Čušina. Ljuba moja sveta Katarina de Gaguita. Kot otrok sem nadvse rad prebiral tako imenovane indijanarice, zgodbe z ameriškega divjega zahoda, večinoma izpod peresa Karla Maja. In nisem bil edini. Zato smo se mulci pogosteje kot Nemce in partizane igrali kavbojce in indijance. Kar je pravzaprav eno in isto, le imena vlog so različna. Po vseh pretečenih letih pa ugotavljam še eno reč, ki povezuje te dve igri. Namreč, pri obeh smo vsi hoteli biti trdeči. In tudi trdeče iz obeh igr nekaj še dodatno povezuje, kar je bil mimo grede pomemben razlog, zakaj smo si prizadevali biti rdeči. Namreč imena, vzdevki. Če smo pri partizanskih vlogah, po vzoru znamenitih odpisanih, vsi hoteli biti tihi, mrki, prle in podobno, je bil nabor imen pri indijancih še večji in še bolj duhovit. Od resničnih in zgodovinskih, sedeči bik, nori kon, Geronimo, do literarnih, Vinetu, Orlovo pero, medvedja šapa, pa vse do izmišljenih, pes, ki ga boli trebuh, ali kon, ki je zgrešil hlev. Zabavali smo se, slovili, seveda tudi streljali in tepli, vse od igre pa, kot je običajno pri mulcih, do krvi in zares. Zakaj vas ta otročji uvod, ljubo moja sveta Katarina de Gaguita? Zato, ker mi ni dalo miru in sem brskal toliko časa, da sem na spletu izbrskal podatek, s katerimi knjiga o svetnikih pač ni postregla. Kaj pomeni tvoje ime? Ne Katarina, to ime si dobila pri krstu in pomeni čista, to vem, ampak de Gaguita. Ker nekaj pač mora pomeniti, toliko indijanskih knjig sem pa vendarle prebral, da to vem. In pomeni tista, ki se zaletava. In seveda pomisliš, zakaj bi starši svojemu otroku nadeli tako nenavadno ime. A mislim, da tudi to ni tvoje pravo ime. Ker ti v življenjepisu berem, da ti je, ko si bila stara 4 leta, epidemija črnih kos vzela starše in brata, tebi sami pa je bolezen močno iznakazila obraz in ti oslabila vid. Sklepam, da te je stričeva družina, ki te je siroto posvojila, preimenovala v tisto, ki se zaletava, ker si se napol slepa pač zaletavala vse okoli sebe. Tvoja mama je že bila krščena, tvoj oče pač ne, a ti si se v nekakšni otroški slutnji vrgla po mami in hrepenela po neznanem in neizrekljivem, ki si ga v hipu prepoznala in sprejela, ko je v vašo vas zašel krščanski misionar. Zavedajoč se nevarnosti, da se odrekaš svoji posvojiteljski družini in celotnemu plemenu, si se zaletela tudi v ta zid in izprosila krst, da se je tako še enkrat in na drugem koncu sveta izkazalo, da rek nomen est omen drži. Ker si se zaobljubila devištvu, ker si sveto in pobožno živela, ker so neposredno po smrti s tvojega obraza izginile bolezenske brazgotine, so ti ljudje nadeli še eno ime. Čista lilija. Ljuba moja sveta Katarina, ki se zaletavaš, obilo žegna ob tvojem godu, pa nam ga vrni in izline nas, da se ne bomo preveč zaletavali, oziroma da bomo za prave in svete reči šli tudi z glavo skozi zid. Gregor.